Ko smo nekako pogledali, kako bi verjetno to strategijo lahko izboljšali, smo bili pač mišljenja, da bi verjetno na mesto HICP-ja tega prilagodili, brez da bi upoštevali cene energentov, hrane, alkohola, tobaka. Potem pa seveda se nam je zdelo pomembno, da na drugi strani tudi naslovimo te težave trenutne denarne politike, s katero se trenutno soočamo. Torej, nas na GZS precej skrbi določena neravnovesja, ki so nastala zaradi politike nizkih obrestnih mer in se nekako trenutno odražajo v rastočih vrednotenjih na trgu stanovanjskih nepremičnin v celotnem območju evra. Tudi zavedam se, da določene stvari ne morate komunicirati samostojno, torej izven ECB-ja, da so recimo najzne napovedi BDP-ja in podobno vezane na skupno odločitev in se pač to pošilja takrat, ko to naredijo vsi, ampak vseeno je nekaj področje, ki bi se jih dalo bolj približati, večkrat komunicirati in pa predvsem na bistveno bolj priljuden in ljudski način. Ustroj monetarnega sistema kot tazga ima določene predpostavke, ki so v njega vgrajene in ena od njih je tudi pač v bistvu vedno povečevana gospodarska rast oziroma produkcija. Ne? In predvsem v zadnjih letih se je izkazalo, da ima to sicer obseg pa količina denarja v obtoku se lahko seveda povečuje v nedogled, ampak če se želi zasledovati potem zraven tega cenovna stabilnost, v bistvu mora produkcija rasti in to ima pa precej negativne vplive na drugih področjih, zlasti recimo na okolje, ne, in na trajnostno rast. Tako da mislim, da je to izjemno pomemben element za razmislek pri določanju strategije ECB-ja za naprej, poleg cenovne stabilnosti, torej zagotavljanje neke trajnostne, okoljsko trajnostne rastline. Komitenti so na milost in nemilost prepuščeni cenovni politiki komercialnih bank. To pomeni, komercialne banke po svoji metodologiji profitabilnosti ukinjajo denarne avtomate, se pravi ATM avtomate, ukinjajo ekspoziture in s tem določenemu delu prebivalstva onemogočajo dostop do denarja v enakopravnosti, na primer z mestnimi središči. Ampak tukaj vidimo vlogo centralne banke, da bi zagotovila omrežje dostopa do gotovine vsem prebivalstvom enakomerno, tako da bi enostavno podržavila ATM sisteme, hkrati pa tudi predlagamo, da bi plačilni transakcijski sistem prišel pod okrilje centralne banke, bi bil podržavljen. Za nas je najbolj pomembno, če pogledamo, za koga dela Banka Slovenije ali pa ECB, zagotovo za evropejce oziroma za poprečnega Slovenca. Ne? Tako da tukaj je predvsem tisti ta ključni del, na katerega se želimo oziroma smo se mi kot Slovensko društvo za odnose z javnostmi opredeljevali, je zagotovo pač komunikacija s splošno slovensko javnostjo. Ne? Zagotovo mora biti transparentna, redna, predvsem pa razumljiva, ne? Ker če bi pogledali, ali je splošni poprečni Slovenec razume, kaj je monetarna politika in kako vpliva na njega, ne verjamem, da razume to zadevo. Ne? In ne glede na to, se moramo pa zavedati, da seveda vsak dan v tej monetarni politiki on tudi funkcionira. Ne? S pojavom negativnega Euriborja so banke za zaščito svoje marže v posojilne pogodbe spremenljivo obrestno mero vključili klauzulo, ki določa ničen vrednost Euriborja v primeru njegove negativne vrednosti. Ne. Torej, ne glede na to, kako se dejansko določa Euribor, ta ne more biti nižji od nič. Zdaj, potrošnik na drugi strani pa še naprej ostaja izpostavljen tveganju rasti skupne obrestne mere. Ne. Vsako zvišanje Euriborja nad nič odstotkov bo povišalo začetno mesečno anuiteto in skupne stroške. Ne. S tem pa smo dobili izrazito asimetrijo pravic in obveznosti v kreditnih pogodbah med bankami in kreditojemalci, kar je po našem mnenju zelo nepošteno do potrošnikov.
Morda bi bilo pa za razmisliti, da se bankomate opredeli kot javno storitev. Namreč, če ljudje ne morejo do svojega denarja, je seveda to kršena pravica do izbire potrošnikov. No? To se pravi poiskati neko smiselno pot do tega, da se to definira kot osnovna dostopnost do denarja. Drugo je seveda implementacija novih tehnologij in tukaj vidimo, da so naprimer Google, Apple, neki svetovni playerji oziroma igralci na tem trgu. Danes je situacija precej drugačna, kot je bila kakšne par desetletij nazaj, ko so se s tem ukvarjale več ali manj samo države in so smo govorili o fiskalni pa monetarni politiki več ali manj v sklopu nekih centralnih bank. Danes mislim, da se tukaj vzpostavljajo tudi podjetja že kar močno na tem trgu. Ne gre pa samo za to, gre tudi za to, da hočemo to uporabniško izkušnjo naresti malo boljšo, se pravi, da gre za varno, hitro in pa uporabnikom prijazno uporabo nekih aplikacij. Zdaj, ja, govorimo o Google Playu, Apple Playu ali pa o nekih aplikacijah, ki temeljijo na blockchain infrastrukturi in tukaj mislim, da imamo kar konkretno že veliko primerov, ki govorijo o tem, da se da tudi za tehnologijo veriženja podatkov blokov oziroma veriženja blokov dosežiti marsikaj. The market neutrality of central banks is in a way a myth in the presence of very large market failures. So if the market was functioning perfectly fine, great, we need neutrality. But we are facing an increasing climate crisis, for example. So currently, European but also national policies here in Slovenia don't reflect the costs that are associated with this climate crisis. So it's a massive market failure. So climate risks are not yet fully, or I would argue to a very small extent, reflected in prices. So in this situation, I think being neutral actually means supporting a socially harmful setup of the economy that we currently have. Da je denarna politika lahko uspešna, če se zna dovolj učinkovito prilagajati spremembam, ki se dogajajo v družbi. Te spremembe so pa v zadnjih letih enormne v svetu. Današnja država, velja seveda to za kapitalizem zapadni, je močno oslabljena v svojih ekonomskih in družbenih aktivnostih. Druga pomembna sprememba, močno se je okrepila družbena in ekonomska moč kapitala. In tretja izredno pomembna sprememba je pojav izredno velikih socialnih razlik med ljudmi. Posledice teh sprememb se močno vplivajo po moji oceni na denarno politiko. Minutah enem paradoksu, da se Evropska unija bori za vključujočo družbo, inclusive society. Sredstva namenjajo za to medgeneracijska srečanja, umetno v kakih predavalnici in tako dalje. Praksa pa deluje drugače. Tretjina prebivalstva je izključenih, starejši smo izključeni. Naša generacija, tretja generacija je navajena stare kulturne tradicije v Sloveniji, da šparamo prihranki. Sedaj so pred dejstvom, da ker nekateri, mnogi med njimi imajo zelo male vsote prihrankov, se stroški za račun zažirajo v glavnico, ker ni obresti, ker so obresti nepomembne. In ko poslušamo naše študente, kaj rečejo, jaz imam kar doma v predalu, ali pa jaz sem si kupila eno blagajnico, pa imam noter. Skratka, denar se iz bank seli v stare nogavice domov, kot v najbolj primitivni kmetijski družbi pred stoleti.
So določene skupine ljudi v družbi, ki seveda so na tak ali pa drugačen način še vedno odvisne od finančnih inštrumentov bank, in tudi mladi, ki se odločajo za to, da se bojo na neki točki svojega življenja osamosvojili, a ne, in cilj vsake, bom rekel, politike ali pa politik države Evropske unije mora biti, da se mladi čim prej osamosvajajo, je v temu, da je za mlade kot ene skupine, ki je tudi na nek način marginalizirana, kot so starejši občani, je v bistvu tudi dostopnost teh finančnih instrumentov, ki jih banke ponujajo, zelo, zelo otežena. In jaz bi rekel na tej točki, da si želim predvsem strani Evropske centralne banke in posledično tudi Banke Slovenije, da bi omogočala ali pa razvijala strategije, ki bi omogočale vsaj mladim nekako dostopati do finančnih instrumentov bank, pa pod nekimi seveda boljšimi pogoji ali pa lažjimi pogoji, oziroma da jim sploh omogoči možnosti za pridobivanje teh. Namen te razprave je torej bil, da poskeniramo širše družbeno okolje, da dobimo od vas ideje, informacije, in te zaključke bom sam osebno oziroma z mojimi strokovnimi sodelavci predstavil na ravni na razpravi, ki bo potekala na ravni celotnega evrskega območja, torej s kolegi, z ostalimi guvernerji nacionalnih centralnih bank. Kot sem povedal, večina stvari je takih, za katere se tudi mi sami osebno zavzemamo, kjer ste tudi vi ugotovili, da smo naredili določene korake, ampak ja, razumem to vaše sporočilo, da je v bistvu tega premalo, da bi želeli, da bi bili bolj aktivni na tem področju.